Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni, dobro večer in dobrodošli v današnji kroniki tedna. Pred Slovenskim planinskim muzejem so odprli bivak 2. Nadal je bil večer na vasi. Za vse obiskovalce pa je vrata na dnevu odprtih vrat odprl prenovljeni Kampšpik. V soboto je bilo živahno v vaseh pod Triglavom. Pred Slovenskim planinskim muzejem so odprli bivak 2, ki so ga po 80 letih uporabe preselili v dolino. Pod njim v skalnjaku pa se skriva prostor doživeti. Kako je produkt nastajal in kaj je pravzaprav čar te pridobitve? Gre za to, da smo želeli pot v bivak mečken nadgraditi, igrificirati z eno tako zabavno pustolovsko igrico, in sicer pod bivakom je en prostor, v njem vas čakajo 4 preizkušnje. To so take planinske veščine, ki znajo priti tudi v gorah prav, ker se vemo, gore so nepredvidljive, lahko pride nevihta in treba je najdeti pravo pot. Morate si zapomniti pač pravo pot, razbrati določene znake, izogniti se pa s tem in najdeti pravo pot. Gre za igro za 2 do 4 osebe. Vstopnico boste prejeli pri recepciji in približno pol urice bo trajalo. Zdaj, tisti bolj spretni bodo prišli prej ven, da vam bo uspelo priti ven. Mi mislimo, da je to eno zelo zabavno doživetje. Ni sicer klasičen escape room, ampak bolj pot doživeti. Vendar zagotovo vam bo všeč, preverite. To je pomembna pridobitev v okolici Slovenskega planinskega muzeja. Gre za nadaljevanje uresničevanja teh turističnih načrtov. Kako pa zadevo predstaviti širši množici? Ja, bivak je samo ena nova zgodba v tej planinsko-vodniški zgodbi turizma moje strane in dolgega. Jaz mislim, da je to ena stvar, ki pač dodaja eno novo vsebino, in sicer ta pobeg v bivak je tudi v evropskem merilu nekaj čist novega, da kombiniramo muzealstvo pa tudi te dodatne avanturistične vsebine, virtualne, tako da jaz mislim, da ferate, ki sta bile odprte pred 3 meseci, pa tudi nadaljevanje urajanja informacijske pisarne, pa vodniškega urada, planinskega in vsega tega na en imenovalec, mislim, da je to samo nadaljevanje te zgodbe. Nov produkt pred Slovenskim planinskim muzejem. Kako je nastajal? Kakšno atrakcijo bo predstavljal za planince in vse obiskovalce? Ja, za nas kot muzealce nam je zelo pomembno, da smo ohranili originalni predmet Bivak 2, ki nam ga je podarilo Jeseniško planinsko društvo v Slovenskem planinskem muzeju kot predmet, eksponat, ki bo še vedno na voljo svojo zgodbo našim obiskovalcem. Želeli smo seveda povezati originalni predmet s posebnim prostorom doživeti, kjer bi do igralci, naši obiskovalci, del aktivno vključeni za samo predstavitev. Zato smo pod skalo, na kateri je nameščen bivak 2, pripravili poseben prostor doživeti, skozi katerega se lahko prebijete in varno zatečete v zatočišče. Namreč vreme v hribih je nepredvidljivo, hitro se spreminja. Na vas pa je, ali boste znali prepoznati prave znake, se izogniti prepadom, si zapomniti pravo pot, najti pravi bivak, kamor se zatečete. Vsaka pot je svoja zgodba. Kakšna bo vaša, prepuščamo vam, vabljene. In kako si obiskovalci lahko ogledajo bivak? Kakšen je postopek? Na recepciji v muzeju si lahko obiskovalci ogledajo samo bivak. Samostojno je tudi mogoče in seveda v del predstavitve bo kmalo na voljo tudi slišal se bo dialog alpinistov, ki bujeta spomine na samo gradno bivaka. Prav tako v muzeju ponujamo na posebnih virtualnih očalih tridimenzionalni pogled z več kot 30 slovenskih vrhov in prav tako tudi razgled z lokacije bivaka na jezerih, kjer je včasih stal.
Seveda se pa veliko bolj doživeto lahko v bivak zatečete skozi prostor doživeti in zato dobite posebno vstopnico, ki jo vzame skupina, ki šteje od 2 do 4 obiskovalce. Cena vstopnice je 25 evrov, no in za nagrado seveda tudi ogled bivaka, ki je sicer velja samostojna vstopnica 2 evra, ampak v sklopu doživeti je pa vključeno v ceno. Super. Pred Katro na Dovjem pa je prav tako v soboto potekala tradicionalna že 31. prireditev, 31. večer na vasi. Ja, res je, 31. zapored v moji režiji oziroma z mojo pomočjo drugi zapored. Vreme, moram zaenkrat pohvaliti, je bilo kar ok, glede na to, da smo vajeni, da vedno mečkan dežja pade, a ne kar je večer na vasi. Torej, danes smo pripravili različne stvari, torej najprej sta se Kekac in pa Gregac srečala, Kekac iz Vandotovih in pa Gregac iz Kunšiševih pravljic, Triglavskih pravljic. Pa škrabov, taklele za ušetam, pa pod vratam, vsak pes je tvoj, če ga prav pa čahljaš. Ho, tudi jaz sem Županov, tudi jaz, pa neko je nekega volkca pa tete pihte, ampak veliko vrcino sem panov. Pa res srce je šel, kakšna je bo ta zorina. Tudi bom povedal, tukole na ta zadnje noge se je postavil medved, pa tukaj zaril, da je med goram odmeval. Potem pa seveda smo odprli, slovesno odprli nove freske, poslikave dolških hiš. Fantje razmišljajo, če bi mogoče potrebovali žago, lahko tudi prinesemo. Ampak ne, oni to zmorejo in freska je odprta. Čestitam! Zato je najbolj zaslužen seveda idejni vodja France Voga in pa seveda naša Špela Oblak, ki je za te poslikave poskrbela svojim umetniškim navdihom. Pa zelo si želimo, da bi poslikala še več dolških, pa tudi mojstranških hiš. No, seveda potem pa sledi po kulturnem delu tudi zabavni del, to pa pomeni, ja, glasba, se slište za mano, to so Zgornje Savci, to so domačini. Kamp Špik je minulo soboto odprl vrata za vse obiskovalce. V podjetju Kazino Larik so se odločili to novo pridobitev predstaviti vsem občanom občine Kranjska Gora. In zato so v petek pripravili dan odprtih vrat za vse zainteresirane.
No, Kemp Špik je odprl vrata prejšnjo soboto, danes pa smo za vse zainteresirane, za domačo javnost in za vse v občini Kranjska Gora pripravili dan odprtih vrat, tako da si sam kemp lahko tudi pobližje ogledajo. Tudi res smo lahko ponosni na to pridobitev. Kemp je zelo sodoben, nudi 200 parcelnih mest, to je približno za 600 gostov, vse parcele so opremljene z elektriko, tudi imamo dostop do pitne vode, sodobne sanitarije, seveda ločeno moški, ženski del, to tuši in pa stranišča. Dodatno imamo sanitarije za invalide, otroško sobo, zasebne kabine in pa seveda pralnico in pa pomivalnico. No, na severni strani objekta pa je tudi zelo moderna oskrbovalna postaja, saj so v zadnjem času zelo trend potovanja s kemperji, kjer lastniki potrebujejo to osnovno oskrbo, se pravi, da lahko nekje izpustijo fekalne vode in pa se oskrbijo z svežo vodo. Zdaj pa smo, spoštovane gledalke in gledalci, v zadnjem delu naše oddaje, ko bomo pregledali koledar dogodkov v prihajajočem tednu. Pa najprej poglejmo v občino Kranjska Gora. Konec tedna se nadaljujejo prireditve v občini. V četrtek ob 17. bo v Mojstrani na kolesarskem postajališču Sonček delavnica za otroke. Uro kasneje ob 18. v Kranjski Gori v Ramada Hotel in Suits kulinarična pot, ob 21. pa na Dovjem v gostilni Rožca še slovenski večer. V petek bo ob 19. karneval za otroke in sicer v Mojstrani na kolesarskem postajališču Sonček. V soboto 16. julija pa že ob 9. delavnica spoznavajmo živalske vrste preko fizikalnih zakonitosti in sicer v Slovenskem planinskem muzeju v Mojstrani. Zvečer pa bo na trgu pred cerkvijo v Kranjski Gori nastopil Zahod band. Prav tako pa bo na trgu pred cerkvijo pestro tudi v nedeljo, ko bo ob 20.30 koncert Dua Ritem. V Slovenskem planinskem muzeju bo od 14. do 17. julija priložnostna razstava Adria Alpin. Ob 29. taboru mladih planincev bo razstava v teh dneh na ogled od 9. do 19. ure. Mešani pevski zbor Kranjska Gora vas vabi na koncert, ki bo v petek 15. julija ob 20. na trgu na Gorici pred cerkvijo v Kranjski Gori. Če bo slabo vreme, bo koncert v dvorani. Planinsko društvo Jesenice pa v soboto organizira vzpon na Špik. Zbor je na sedežu Planinskega društva Jesenice ali pa pri vodniku ob 5.30 zjutraj. V mesecu juliju 2016 in v mesecu avgustu 2016 bo krajevni urad v Kranjski Gori na Kolodvorski 1B zaradi dopusta in nadomeščanja na sedežu upravne enote zaprt. Od torka 5. julija pa do vključno torka 30. avgusta. V tem obdobju lahko vse storitve upravite na sedežu upravne enote Jesenice na cesti železarja v 6A na Jesenicah in sicer v času uradnih ur, ponedeljkih in torkih med 8. in 12. ter 13. in 15. uro, ob sredah med 7. in 12. ter med 13. in 17. uro in ob petkih med 8. in 13. uro. Tako, spoštovane gledalke in gledalci, pa smo prišli do konca današnje oddaje. Lep julijski teden vam želimo, otrokom pa seveda nadaljevanje lepih počitnic. Se vidimo.